Xperia Z1 prihaja Social Live, ki vam omogoča prenos videoposnetkov živo, naravno s prijateljem na Facebooku, da lahko vidijo vaše najboljše trenutke, ko se zgodijo. Vaši prijatelji lahko na to komentirajo videoposnetek v realnem času, kar lahko vidite na svojem zaslonu medtem, ko snemate. Novi Sonyjev pametni telefon Xperia Z1.